Promovujemo tradicionalne zdravilne rastline sveta s certificirano nutricionistko Jeleno Dimitrijevič. Hvaležno pozdravljeni. Ja, nisem to jaz, ne, certificirana nutricionistka Jelena Dimitrijevič, je pa res, da je z nami in skupaj sva spoznali že kar nekaj takšnih in drugačnih rastlin in vse te posnetke si lahko pogledate na našem YouTube kanalu Klepet ob kavi, več kot 1300 posnetkov lahko tam najdete in dejte si pogledati, kam vse sva se z Jeleno odpravili in kaj vse sva pravzaprav spoznali, katere darove narave. No, danes pa bova govorili o glukozaminu. Ja. Moram reči, da na temo glukozamina slišimo en kup enih stvari, precej se reklamira pravzaprav povsod, ampak moram priznati, da pojma nimam, odkot dejansko glukozamin sploh prihaja. Vem pa, da je njegov namen povezan absolutno s klepi in s tem, da recimo sploh starejši ljudje morajo veliko krat posegati po njem. Ja, tako je. Zaradi tega, ker v bistvu je glukozamin aminosladkor, ki je prisoten v našem telesu, sestavljen je iz aminokisline in iz sladkorja, iz glukoze in N-glutamina. In v bistvu je sestavni del našega vezivnega tkiva, te sinovijalne tekočine, to je ta sklepna tekočina, sklepov, kosti, mišic, tetiv, vezi, kit, tudi v nohtih ga imamo, v koži, se prav povsod ga najdemo in je res zelo pomemben, ampak veliko krat nam ga primankuje posebej, ko so posebne težave, ki jih imamo. Dosti krat to, kar si že omenila, se pravo starosti, tam po 50. letu, mogoče tudi prej, če se intenzivno ukvarjamo športom, pride do obrabe hrustanca. In to je največkrat ta težava, pri kateri nekako posegajo ljudje po glukozaminu, da bi nekako prišlo do te, ali da se obnovi, ali da se zmanjšajo težave, ki so s tem povezane, ker takrat nastane osteoartritis. To pomeni, da se poškoduje oziroma se obrabi hrustanec in avtomatski so izjemno močne bolečine, tudi recimo pri starejših ljudeh, tako zelo težko ustanejo, tako togost telesa tudi imajo. In potem vzamejo take pripravke, ki so znani na trgu, ampak nažalost veliko krat oni pridejo tudi stranskimi učinki, ne moreš jih veliko časa jemati, narediš eno kuro, pa potem moraš nehati. Poleg tega pa so ponavadi narejeni iz hitina, iz lupinarjev, pa marsikdo je danes tudi alergičen ravno na lupinarje, hkrati pa tudi iz mojega osebnega vidika, jaz rajše vidim, da se uživa nekaj, kar je iz rastlinskega vira, da tudi na tak način ne vplivamo negativno na naša morja, na oceane, na vodne živali, na splošno, zakaj bi, če nam ni treba, če lahko dobimo nekaj iz tega naravnega vira. Absolutno. Nisem niti se zavedala dejstva, da je glukozamin tak, ki ga lahko dobijo ljudje pravzaprav povsod, ja, da je narejen torej iz rakcev? Ja, iz rakcev, tako, od lupinarjev, različnih lupinarjev v bistvu, takole to ovojnico, ki jo imajo iz hitinske te ovojnice, v bistvu od tam vzamejo. Se pravi, je oklep? Vzamejo. Oklep, ja, ja, tako, iz oklepa vzamejo. Aha. Tako, na tak način ponavadi pridobivajo. Ampak zdaj se itak v tej oddaji ne se bova pogovarjali o rastlinskem viru glukozamina, se pravi, nam ni treba ubijati živali, da bi recimo prišli do te zelo pomembne sestavine, ki nam dosti krat je primankuje in potem je treba nadoknaditi zaradi tega, ker potrebujemo malo večje količine in ne moremo tega dobiti samo iz hrane. Evo, pravijo mi, da si pripravila fotografijo rastline, iz katere veganski glukozamin oziroma glukozamin rastlinskega izvora prihaja. Tam, ja, tararam, tatam, koruza. Ja. Iz koruze. Ja, ampak ti bom pa povedala, jaz se koruze izogibam na dolgo in na široko, zaradi tega, ker se mi zdi, da je pa mutirana že kar po celem svetu. Ja, to imaš prav, v bistvu, da koruza ni več to, kar je nekoč bila, zaradi tega, ker hibridizacija je naredila tudi svoje. Pri koruzi vsen ima tudi svoje dobre lastnosti. V tem primeru ne govorimo samo o klasični koruzi, da se dobi izvleček iz koruze, ampak tukaj govorimo res o enem procesu in liofilizacije in fermentacije. Pri fermentaciji veš, da marsikaj se tudi spremeni pri samem živilu. In tukaj je pomembno poudariti, recimo, da govoriva o koruzi, ki ni gensko spremenjena. Aha, tako, ker to je problem ponavadi, ker veliko koruze, ki jo najdemo, pa največ koruze, ki je gensko spremenjena in ki ni dobra, zaužijo živali.
ne zaužije človek, ampak živali in potem posredno tisti, ki uživajo živila živalskega izvora, tudi dobijo vse tiste snovi, seveda. Kot pravijo je konkretno, enako je soja, koruza, s tem hranijo tudi živali in se ponavadi zgodi, da mi rečejo tisti, ki niso rastlinojeci, ja, jaz soje ne jem, jaz tega ne jem, ampak jaz pravim, ja, ampak ješ meso, pa ješ živila živalskega izvora, potem tudi to posredno poješ, tudi to gensko modificirano, dobiš tudi to zraven. Zdraven vseh ostalih slabih snovi. Antibiotiko in ne vem česa tako, še vse. Tako, tako da v bistvu tukaj moramo samo biti pozorni, odkot nekaj izvira, če ni spremenjeno tako, da negativno vpliva na naše telo. Tako da v tej obliki, če je iz koruze, če je pripravljeno tak poseben način, potem nima takih stranskih učinkov. Samo za starejše, kaj pa za športnike recimo? Ja, ja, definitivno. V bistvu to, kar sem že omenila, predvsem ga jemljemo takrat, ko imamo težave z osteoartritisom ali recimo reumatoidnim artritisom, to je tudi razlika, ker pri reumatoidnim artritisu to je malo tudi bolj kompleksna bolezen, ki tudi prizadane telo na tak način, da ta sinovijalna tekočina ali to tkivo se vname. Lahko so recimo različne okužbe ali kakšna bakterijska okužba ali recimo, če smo preveč pod naporom ali karkoli tazga, kar bo povzročilo veliko stresa, slaba prehrana, veliko živil, ki nas zakisuje, to vse vpliva recimo, da pride do teh sprememb. In to lahko prizadane ne samo ta sklepni del, ampak celo telo, vezivna tkiva posod tudi po telesu in potem imamo lahko težave. Tudi recimo, če je kakšno vensko popuščanje, tudi v tem primeru se lahko uporablja glukozamin in nam pomaga. Pri športnikih seveda to je prav v povezavi s tem, da je veliko napora, veliko intenzivna obremenitev sklepov, zaradi tega seveda tudi pride do te poškodbe in pol pravočasno je seveda treba vzeti nekaj tazga, če itak vemo, da se ukvarjamo s takimi intenzivnimi oblikami športa, da pol naredimo eno preventivo, da ne pride do te poškodbe. Če že pride, potem se lahko tudi obnavlja hrustanec, če tudi pravočasno začnemo uživati. Vsekakor pa je torej dobra novica ta, da na trgu obstaja torej veganski oziroma rastlinski glukozamin, ki je seveda mnogo, mnogo boljša izbira od vsega ostalega, torej brez morjenja živali, dobesedno morjenja tako, živali, zaradi tistih oklepov, kajti veganski recimo je narejen iz koruze in taša, ki ni gensko spremenjena, kar je bistvenega pomena kot tako. Takega. Pa v bistvu ni nikakršni dodatko, ker veš, da mi dve skozi poudarjava, kako je dobro uživati vse rastline ali karkoli tazga, kar je dobro za naše telo v obliki prahu. Predvsem zaradi tega, da ni potrebe, da se kapsulizira, da se dodajo recimo magnezijev stearat, silicijev dioksid, kakšna barvila, konzervansi in take stvari. In temu se absolutno izognemo. Hkrati pa recimo zaužijemo večje količine, ker veš, da ponavadi so priporočila tam za glukozamin, dnevno ga je treba zaužiti 1500 do 2000 mg. In ko mi dobimo nekaj v kapsulah, tam največja količina v kapsuli je recimo tam 500 mg, rabimo veliko 3, 4 ali več, odvisno od težav, ki jih imamo, kapsul zaužiti, pa še, dobimo še zraven še te sestavine, ki sem jih omenjala. Tukaj, ko imamo v obliki prahu, lahko veliko več zaužijemo, pa se nam tudi bolj splača, ker marsikdo na to sploh ni pozoren. Recimo, misli, da je to enako, ampak dva izdelka, to naj gledalci tudi bojo pozorni, pa naj primerjajo tistega, ki dobimo rastlinskega v prahu in tistega, ki je v kapsulah, recimo, ki je dosti znan na trgu in potem dobimo dvakrat več za identično ceno. Skoraj identično ceno dobimo dvakrat več. Tam recimo za 100 gramov tistega v prahu dobimo tle, tam je 45 gramov. Tako da tudi z tega vidika recimo cenovnega se bolj splača. No, ampak se mi zdi, da ljudje predvsej gledajo na ceno in kupujejo cenene izdelke, res, ker pač vidijo besedno zvezo, ki je napisana na škatlici, ki jo oni iščejo, ampak sama vsebina pa niti približno ni temu tašna, kot bi dejansko morala biti, zato se ljudje tudi morajo malo navaditi v tem smislu, da ne gledajo samo, kaj piše gor, ampak da obrnejo, preverijo deklaracijo in se predvsem vprašajo zelo pomembno vprašanje, kdo je to naredil, katero gospodarstvo s tem podpirajo, pod kakšnimi pogoji so delali dejansko ljudje,
Ker kar malo smo se navajeni, navadili, da če lahko kupimo majčko za 2 evra, da je to normalna cena, a to ni normalna cena, oddelajo jo dejansko tisti otroci pravzaprav, nekje sredi džungle in to ni energija, ki bi jaz želela nositi, oziroma nek cenen izdel, ki bi ga jaz želela dati vase. Se je dober namen je, da nekaj hočeš zase narediti, ampak treba biti pozoren na to. Ker v bistvu živeti z bolj zavedanja. Tega nam primankuje. Zavedanje. Zavedanje je ključna beseda, ker v bistvu brez tega sam tako hitimo skozi življenje, ga niti ne živimo, mislimo, da nam vse pripada in potem niti ne gledamo to, kar si ti rekla, od kje pride, na kakšen način je to proizvedeno in to so zelo pomembne stvari in moramo biti pozorni. Prej si omenila, recimo, da vsi, ki dejansko imajo obremenjene sklepe. Zdaj, razmišljam, kaj pa tisti, ki imajo preveč kilogramov že v osnovi? Ja, seveda, oni imajo itak zelo močno obremenjene sklepe. Seveda, treba narediti nekaj na tem področju, da se tudi začnemo zavedati sebe, tudi imeti bolj rad, moramo se imeti radi, ker če se nimaš rad, potem niti ne skrbiš za svoje telo. Točno to. Tako da to je en tudi korak, bodimo tudi na to pozorni in potem vplivajmo tudi na te slabe dejavnike in probajmo najti načine. Itak v tvojih oddajah je veliko, res ogromno nasvetov, kako človek, pa niti mu ni treba iti ne vem kam, kakšnem svetovalcu ali če tudi nimamo denarja za nekaj tazga, veliko lahko na splošno zaradi teh informacij, ki se zdaj lahko pridobivajo, naredimo zase, plus pa pravim, če so take težave, tudi še dokler je prisotna tudi debelost ali obremenitev itak na sklepih, je dobro tudi v tem času imati glukozamin, da v bistvu omilimo te potencijalne poškodbe, ki lahko nastajo. Ena taka zanimiva stvar je tudi v povezavi z glukozaminom, so delali eno študijo v Washingtonu leta 2010, kjer so vzeli res tako število ljudi, 77 000, je bilo v raziskavi, tam med 50. in 76. letom in so eno 5 let so delali to raziskavo, kako v bistvu vplivajo prehranska dopolnila na naše telo, med temi tudi glukozamin in so pol ugotovili, da podaljša življenje za tam nekje 17-18%. Aha. Res je bilo neverjetno. Seveda, prehranska dopolnila vsa na splošno? Ja, tukaj so prav to številko, do te številke so prišli takrat, ko so se osredotočili na glukozamin in tudi druge stvari, recimo, če so bile kakšne respiratorne težave ali recimo tudi rak, vse se zmanjša, če tudi preventivno užijemo glukozamin in to tam nekje 4-krat tedensko, recimo, taka doza, ki sem je že omenila, 1500 do 2000 mg. To niti ni presenetljivo, zaradi tega, ker vpliva na zmanjšanje vnetij v telesu. In če to vemo, potem nam je popolnoma logično, da če niso prisotne vnetje ali če zmanjšamo vnetje, da se s tem na nek način pomagamo, da se tudi življenje podaljša, ker ni takih poškodb v telesu. Preprosto zelo. Ja, res je tako fantastična stvar, tako da v bistvu se lahko jemlje preventivno na tak način, pa se naredi kura nekaj mesecev, lahko potem naredimo kakšno pauzo, lahko pa se dlje časa uživa, glede na to, kakšne imamo težave. Če pa se že pojavijo težave, pa takrat absolutno. In to seveda jaz res priporočam naj tega rastlinskega vira, naj ni tega, ki je iz živalskega. Omenila si danes glukozamin tudi ne samo za športnike, predvsem tudi za ljudi z osteoartritisom in reumatoidnim artritisom. Poleg tega, da v svojo prehrano dodajo veganski, se pravi rastlinskega izvora glukozamin, kaj bi jim še priporočala, da mogoče črtajo iz svojega seznama mleko in mlečne izdelke? To absolutno, ja. Okay. Mleko, mlečne izdelke, vse kar nekako tako zasluzi telo, dodatno dela vnetja, in plus ustvarja to tako eno kislo okolje, ker pH vrednost pol ni v redu, pH vrednost telesa. Se pravi, tudi gluten v tem primeru, če že imamo težave recimo s klepi, potem to še dodatno pravi, lahko spodbudi. Ni nujno, lahko je kruh, ki je narejen iz brezglutenskih žit. Se pravi, ajdov kruh? Tako, ajdov kruh ali recimo, ne vem, koruzni iz kvinoje, riža. Danes se že dobijo vse tiste moke, posebej v različnih specializiranih trgovinah, lahko jih tudi tako izmeljajo, lahko tudi doma, če imamo kakšen tale mlinček, pa pol izmeljamo tiste žita in jih sami pripravimo. Je treba paziti, da tudi ni sladkorja veliko v prehrani, predelanih živil, ker to vse dodatno pospeši te vnetne procese.
Je treba tudi paziti, da je prehrana predvsem bolj rastlinska, da je veliko zelenjave v prehrani, da so dobre kombinacije živil, da tudi zvečer ne užijamo recimo žit, sadja, ampak da so take zelenjavne kombinacije, zelenjavo pa kakšnimi lahkimi stročnicami. Zdaj v tem času, dokler je še zima, so fajn, pa tudi pašejo kakšne juhice, enolončnice. Čez poletje, odvisno od tega, kakšen smo tudi tip, po tradicionalni kitajski medicini lahko pojemo tudi kakšno solatko kombinirano s kakšnimi stročnicami, recimo, so take večerje. Potem v drugih variantah žita, če jih že užijamo, lahko so ali za zajtrk ali za kosilo, spet v kombinaciji s kakšno zelenjavo ali recimo kot kakšna kašica. Sad je pa najboljše, da užijamo samostojno, ker na tak način bomo v bistvu vplivali na to, da se hrana dobro in lahko prebavi, posebej, če imamo kakšne prebavne težave. Kakovostne seveda maščobe, ki tudi zmanjšajo te vnetne procese, največ omega-3 v prehrani, kakšnih rastlinskih virov, kot dodatek, recimo, ki se ponavadi pridobiva iz alg, pa se naredi olje iz alg, ali varianta iz rastlinskih živil, kot so čija semena, lanena semena, temnozelena listnata zelenjava, orehi, to so vse taki dobri viri, recimo omega-3. In pa dodamo prehranska dopolnila. Tako, tako. To dodamo in v bistvu na tak način se bomo zaščitili. Če se že veliko ukvarjamo športom, seveda takrat nam paše tudi zaradi hitrejše regeneracije, mogoče kakšne rastlinske beljakovine, to vse lahko kombiniramo z glukozaminom. Zdaj, jaz sem enega odprla, ne vem, če ga boš hotela poskusiti, ker vedno poskusiš stvari, pa da v bistvu tudi preneseš svoje vtise gledalcem. Bel je. Bel je, ja, to je normalno, ker je tako izvleček iz te fermentirane koruze. Takole, hitro se tudi se raztopi v vodi, se prav lahko se zmeša z vodo, lahko se zmeša s kakšno drugo poljubno tekočino. V bistvu, ti imaš čajček? Čajček, čajček, ja. Beli čajček. Ja. Tako da v bistvu se lahko zaužije. Zdaj, v eni tej čajni žlički je dostna količina, dnevna količina glukozamina, ampak se lahko tudi dodaja več, če potrebujemo več. Se pravi, cuker je tle noter. Kako cuker? Cuker, mislim, sladkorje so. Ja, v bistvu takole sladkorja klasično dodanega ni. Aha. Dodanega sladkorja ni. To je v bistvu samo dejansko glukozamin, ki je pridobljen kot izvleček iz koruze. Seveda, sladko je, sladko ja, pri fermentaciji, veš kaj, normalno je, da pri fermentaciji tudi nastaja vsako živilo, ki fermentira, se pol razgradi. Ne, se tole bo ljudem, bo tole dobro. Ja, ampak jaz, men ni dobro, ker je sladko vem, in ja. Ne jem sladkega, tako da tole bo ljudem dobro. Tako, vse ker dodanega sladkorja tako. Ni. To je zelo pomembno poudariti, ampak pri fermentaciji v bistvu zmeri pride do razgrevanja in s tem se tudi osvobodijo tudi sladkori, normalno. Tako da, ampak ni nič tazga, kar bi bilo obremenilno za telo ali negativno vplivalo. Ja, zate ti si tako bolj na grenke stvari, ti bolj pašejo, ne? Pa ja, bolj grenke stvari pa une zadeve, ko vsi rečejo, pa tega ne bi pil, ja, pa jaz pijem, pa lahko, ne? Ja, vem, jaz lahko ja. Pijem, ampak ja, sladkih stvari, mislim, na tak sladkast okus pa ne. Ampak, ja, tako da to je dobra stvar, recimo. Kaj še si radajo smuti na konc koncev, ja, ne? Tako, res je. Ja, ker ga bojo na tak način bojo lažje zaužili, efekt pa bo enak, aha. Ne bo nič tazga drugega, če ni nujno potrebno, da vse užijamo na tešče. Seveda, da so učinki zmeri bolj potencirani, če je na tešče, ampak če nam tako ne paše, potem lahko dodamo kjerkoli drugje in na tak način v bistvu bomo imeli ta efekt, ki ga želimo. Ja, to je taka ključna stvar. Ja. Ljudje, ki že imajo revmatoidni artritis, ja. Ki že imajo težave s tem, recimo moja mama, lahko to absolutno vključi lahko. In skrajni čas tako. In bo s tem umilila tudi vsa ta vnetja oziroma, da bo dejansko spodbudilo, ker vem, da zdaj pravi, ja, pa se nijam več pravzaprav nič za nares, pač obraba je obraba. Ja, v bistvu raziskave tudi kažejo, da pride tudi do ponovne aktivacije in proizvodne, tako da se začne tudi regeneracija samega hrustanca. Sam je treba seveda dlje časa uživati, ne bo prišlo nič čez en dan. Tega se pa sploh treba zavedati. Najlepša hvala, Jelena, za vse informacije, ki si jih posredovala. Ja, enostavno tako je, ljudje smo včasih preveč navajeni na te instant
občutke in instant rezultate, se pravi vzameš in čez 15 minut ne čutiš več bolečine ali karkoli že, ne vam povem, da je to samo ignoriranje. Zato pa posegajte po izdelkih iz rastlinskega izvora in bodite pozorni in dejte jemati stvari dlje časa, zato da boste videli ta pravi učinek, ki bo celosten in ki bo tašen, kot mora biti. Še kakšna informacija na www.klepetobkavi.si, sicer pa na YouTube kanalu pogledajte vse minule posnetke z Jeleno, kjer lahko najdete še kakšno zanimivo oddajo, kjer smo spoznavali zdravilne, tradicionalne rastline sveta. Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi. Sicer pa raziskuj naprej vse klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani in sicer www.klepetobkavi.si, tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da bo živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.